Dober večer, dragi otroci. Dobrodošli v čarobnem trenutku pred spanjem, kjer se resničnost prepleta s pravljico. Vsak večer, ko se zazrete v nebo in prisluhnete zvezdam, se odprejo vrata v čarobni svet. V svet, kjer se razvije čisto nova zgodba. Zgodba polna čarobnih bitij, čudovitih dežel ter nepozabnih pustolovščin. Udobno se namestite, saj je čas za nepozabno potovanje med zvezde. Naredite globok vdih in počasen izdih. Smo pripravljeni? Danes boste prisluhnili pravljici z naslovom Morski koralni svet. Nekega toplega poletnega večera, ko so se zvezde na nebu svetile kot drobne iskrice, je deček Harvey ležal v svoji postelji in sanjaril o vsem, kar se skriva pod površjem oceana. Slišal je zgodbe o koralnih grebenih, ki so polni čarobnih bitij in barv. Ta večer je bil pripravljen na nekaj prav posebnega. Nekaj posebnega se je zgodilo, ko je skozi okno priletela majhna svetleča zvezdica. Zvezdica je čudovito svetila in je rahlo utripala. Na kraku te zvezdice je sedela drobna morska vila, ki je pozdravila Harveyja s prijaznim nasmehom. Pozdravljen, Harvey, je rekla vila. Sem Mira, morska vila iz koralnega grebena. Danes te bom popeljala na čarobno potovanje po našem podvodnem svetu. Harvey je bil navdušen in je hitro oblekel svojo najljubšo kopalno obleko. Mira je z mavričnim dotikom zrak preoblikovala v čudovit morski plašč, ki je Harveyju omogočil, da diha pod vodo. Ko sta skočila v svetlečo vodo, se je pred njima odprl svet čudes, ki jih Harvey še nikoli ni videl. Ni mogel verjeti svojim očem, kaj vse vidi. Ko sta se potopila v globine oceana, sta se znašla v živahnem koralnem grebenu.
Barviti korali so bili razprostranjeni povsod okoli njiju in so sijali v vseh barvah mavrice. Ribe vseh velikosti in oblik so se igrale med korali ter plesale v vodi, njihova telesa pa so se svetlikala v naravni svetlobi. Mira je pokazala Harviju različne kotičke grebena. Videla sta svetleče meduze, ki so plavale kot plameni pod vodo, ter pisane ribice, ki so se skrivale v barvnih koralnih hišicah. Na vsakem koralu so bile drobne morske zvezde in školjke, ki so se v sončni svetlobi svetile kot najlepši dragulji. Ko sta prišla do velikega podvodnega hriba, sta naletela na kraljevski koralni grad. Grad je bil zgrajen iz najbolj čudovitih koral in školjk ter okrašen s kristali, ki so se svetili v vseh barvah. Pred gradom je plaval velik modri delfin, ki je veselo pozdravil Miro in Harvija. Kaj bomo počeli tukaj? Je vprašal Harvij. Današnji večer je poseben, je odgovorila Mira. Danes bomo obiskali veliko morsko prireditev, na kateri se bodo zbrale vse morske živali ter praznovali lepoto koralnega sveta. Ko sta vstopila v koralni grad, sta videla morske živali vseh vrst, ki so se veselile in plesale. Ribe so plavale v harmoničnem plesu, školjke so ustvarjale mehke zvoke s svojo pesmijo in meduze so sijale v ritmu glasbe. Harvij je občudoval vse čudovite nastope in bil očaran nad lepoto in harmonijo, ki je vladala v tej čarobni deželi. Ko je prišel čas, da se poslovi, mu je Mira podarila majhen svetleči kamen, ki ga bo vedno spominjal na nepozabno čarobno noč. Ta kamen te bo vedno spominjal na naše potovanje in na vse lepote,
ki se skrivajo v morju, je rekla Mira. Harvey je z veseljem sprejel darilo ter se zahvalil Miri za čudovito in nepozabno izkušnjo. Ko sta se vrnila na površje, je Mira pihnila rahlo sapico, ki je Harveyja vrnila v svojo sobo. Ko je Harvey ležal v svoji postelji, je občutil toplino in srečo zaradi čarobnega potovanja, ki ga je doživel. Pogledal je svetleči kamen, ki ga je imel na nočni omarici poleg postelje, in se nasmehnil. Zdaj je vedel, da so podvodni svetovi prav tako polni čudes kot tisti na suhem svetu. Dragi otroci, ko boste zaspali, si predstavljajte, da plavate skozi čarobni koralni greben in se pogovarjate z morskimi prijatelji. Naj vam sanje prinesejo spokojnost in čarobnost, ki jo lahko najdete v vsakem kotičku našega sveta. Le odprite svoje srce ter se predajte domišljiji. Lahko noč, moji dragi, lahko noč.